Dobrodošli ponovno na moj kanal, uvamo na sebe, oziroma šorco na vse. Danes se bomo govorili ne o specialnih enotah, ne o policiji, ne še dašnjega, pa bomo šli v leta 1162 po našem štetju. In bomo govorili o enemu najbolj krutemu vladarju, kateri je vladal v Mongoliji, kateri se je rodil 1162. Leta. Govorimo o Genghis Khanu. On je se rodil kot sirota v nekem klanu na sredi gorovja v Mongoliji, in pri 9 letih je ostal sirota, saj so zastrupili mu družino, tudi njegovega očeta in tako naprej, ki je vodil klan tam mali. In še ta klan jih je v bistvu zapustil. Pol pa se je on pri 9 letih, ko je bil ta sirota, je zbral leta 1177, torej čez nek let kasneje, ob sirotištu, zbral 20.000 vojakov, je združil nekaj klanov Mongolije, ker je bil karizmatičen, močan je bil, je imel neko karizmo, moč, vse skupaj karakteristike za vladarja. In se je soočil z več klani same Mongolije, tako da je neverjetna zgodba, kjer je tudi nekaj klanov pobil ogromen, ampak tudi se mu je ogromno pridružili, tako da je naredil celo vojsko za sabo in je ratal vse večji in večji. Ter leta 1195 se je spopadil z največjim klanom Kitajske, Jin dynasty, nisem se klical, in je bila pridružnica Tartari, so bili neki, to je bil tudi velik klan. In tam je on tudi zmagal in je naredil tak preplat, zakaj, ker on ni šparal otrok, ni šparal žensk, ni šparal niti živali. Tudi, če so bile živali, je popil živali, otroke, ženske, vojake, starčke, vse. On je bil nenormalen strah, je poizvedel zaradi teh krutih napadov. Pa tudi je bil ful genialen taktik in je glede tudi za te trdbe napadati. On je imel neke posebne načine, ki jaz nisem še slišal. Sicer so te navedene. To morate pogledati, ker je zadeva neverjetna, sicer videl ni tako kratek kot ponavadi, ko delam te šorte, mislim, da je okoli 7 minut. Tako da dajte si pogledati, kdo so bili te najvišji voščaki. Zdaj bomo pa Genghisa Khana, potem bomo šli na Aleksandra Velikega, pa bomo šli na še vse ostale, ki jih je zelo ogromen. Tako da bomo malo refrešali zgodovino, znanje in krutost zgodovine človeštva, katere so preoblikovali našo zemljo, kakorkoli, ali pa naša življenja. Pa se vidimo v naslednjem videu. Aj bov!